Po prvotnem predlogu naj bi v prvem starostnem obdobju znižali cene za 5%, v drugem za 7%, a hkrati znižali popuste za starše novomeških otrok iz dozdajšnjih 10 oziroma 8 na notnih 5%. Opozicijski svetnik Gregor Macedoni je predlagal amandma, da se popuste pri plačilnih razredih ohrani. Tako da bi bilo na koncu znižanje samo 2%. Mislim, da je pošteno, da ob tem znižanju, ki je šlo za uveljavljen zakon o uravnoteženju javnih financ, da se dejansko celotnih 5% prenese tudi v znižanje cene za starše novomeške občine. Svetniki so hkrati sprejeli Macedonijev drugi amandma, da se bo znižanje cen upoštevalo tudi za nazaj, torej ne od predlaganega 1. oktobra, ampak od 1. junija. In to, kar smo sprejeli, se strinjam s tem amandmajem, ste videli, da sem takoj poudaril, da se s takim načinom strinjam in to pomeni, da bo ta ostanek, ki naj bi v proračunu ostal nekoliko nižji oziroma tega ne bo več. Sicer pa je novomeška občina v primerjavi z drugimi mestnimi občinami v Sloveniji po višini ekonomske cene vrtcev nekje v sredini.